Tole so ovce jezersko-solčavske pasme. Njihova posebnost je, da imajo zelo močno izraženo tole nosno kost. Imajo lepo glavo, brez neporašeno, pa dolg rep. In pa velike so, tako da imajo tudi veliko mesa. Jagnjetna se večinoma peče, sveža. Lahko se pa naredijo tudi suho mesnati izdelki, klobase, salame ali pa tudi pečenice pa hrenovke. Tako da se da to meso zelo dobro uporabiti. Je pa tako bolj rdečkasto meso, pa strokovnjaki pravijo, da je tudi kvalitetno pa zdravo. Ta ovca je zelo široko uporabna. Moj dedek je zmeri spal na ovči koži. Polet pa po zimi, je rekel, polet hladi, ker veže nase vlago, po zim pa greje.